Hodila sem skočiti čez 14 metrov, ker bi to tudi mogla skočiti, da bi premagala Agato, ampak je Agata pač danes odlično odlaupala, tako da je v skupnem seštevku, mislim, da ona zmagovalka. Drugače pa ni spet slabo, za konec sezone, zadnja tekma je, tretja tekma v bistvu ta teden, tako da sem zadovoljna. Kljub težavam s peto pa vam je v Zagrebu uspelo skočiti 14,37 m in si zagotoviti tudi tri norme. Ja, noro. Nisem pričakovala in sem bila tudi sama zelo presenečena, da sem bila v bistvu na koncu sezone sploh sposobna tako dobro skočiti. Bila sem čisto sproščena in dejansko res nisem nič pričakovala, tako da je bil tudi zame kar šok. Forma je odlična, je mogoče kar malce škoda, da je konec sezone? Ne, super je, dovolj je bilo tekem za letos, moja peta se tudi rab spočiti, jaz se tudi rabim spočiti, kot da zdaj grem na dopust. Kakšni so cilji in želje za naslednjo sezono? Uf, a boste trenerja vprašali tle? Ne vem, mogla bi reči norma, ne, ampak zdaj moram malo višji cilj, tako da recimo 14,5 naslednji cilj.